Spoštovani podpredsednik vlade, minister za zunanje zadeve Karel Erjavec, spoštovani minister za obrambo gospod Aleš Hojs, spoštovani načelnik generalštaba brigadir Dobran Božič in ostali prisotni. Lepo pozdravljeni na videokonferenci s pripadniki Slovenske vojske, ki upravljajo naloge v mednarodnih operacijah in misijah. Na današnji konferenciji bodo sodelovali kontingenti Slovenske vojske na mednarodnih operacijah in misijah, in sicer v Afganistanu, na Kosovo, v Bosni in Hercegovini ter v Libanonu. Današnje javljanje pa začenjamo z uvodnim pozdravom ministra za obrambo. Spoštovani minister, izvolite, prosim. Ja, spoštovani podpredsednik in zunanji minister, spoštovani načelnik, predvsem pa seveda spoštovani pripadniki in pripadnice Slovenske vojske na vseh misijah. Lep pozdrav v mojem imenu, najprej posebej lep pozdrav seveda v Afganistan. Rad bi se zahvalil še enkrat polkovniku Tošu, ki je odlično organiziral naš sestanek, ki smo ga včeraj zaključili. Moram reči, da smo v tem letu uspeli pravzaprav obiskati vse naše misije razen Libanona, kjer pa moram eksplicitno povedati, da ni bila naša napaka, tako da spoštovani pripadniki v Libanonu, to je vaša naloga za prihodne polletje, torej organizirate srečanje z predstavniki ministrstva v naslednje pol leta in z veseljem bomo tja prišli. Na koncu, spoštovani pripadniki, najprej, oziroma ne najprej, ampak zahvala za vse, kar v vseh teh delih sveta naredite. Mislim, da ste eni tistih, ki ste ne samo v vojaškem smislu, v smislu usposobljenosti, opremljenosti in podobno, pravi pripadniki Slovenske vojske, ampak ste tudi ambasador Slovenije, zato sem še posebej vesel, da je danes z nami tudi naš zunanji minister. Torej, ostanite še naprej varuhi miru in ambasadori Slovenije in seveda vesele božične praznike ter srečno 2013. Hvala, minister za obrambo. Sedaj pa prehajamo na poročanje vodij kontingentov Slovenske vojske na mednarodnih operacijah in misijah. Sicer za začetek kličemo v Afganistan, kjer je na zvezi polkovnik Dušan Toš, poveljnik slovenskega kontingenta v silah ISAF. Polkovnik, beseda je vaša. Spoštovani podpredsednik vlade, minister za zunanje zadeve gospod Erjavec, spoštovani minister za obrambo gospod Hojs, spoštovani načelnik generalštaba brigadir Božič, spoštovani ostali. Dovolite mi, da najprej predstavim kolegice in kolege, ki so na današnji konferenci z mano, major Lech Ernest, ki vodi enega od vojaških mentorskih skupin, stotnik Lesek Boštjan, ki vodi logistiko našega kontingenta v Afganistanu, in poročnica Teja Monika Rajh, poveljnica naše zaščitne enote. Kot ste se v preteklih dneh minister za obrambo in načelnik generalštaba lahko sama pripričala, smo vsi pripadniki in pripadnice ISAF 18 v Afganistanu zdravi. Veseli me tudi, da vam vsem prisotnim v Sloveniji lahko sporočim, da je motiviranost za izvajanje nalog na zavidljivi ravni in da nam pripadniki tujih vojsk priznajo visoko profesionalno raven delovanja. Kot veste, je poslanstvo ISAF-a podpreti in pomagati afganistanskim varnostnim silam pri njihovem razvoju s ciljem, da bodo v določenem obdobju sposobni prevzeti polno odgovornost pri zagotavljanju varnosti v družbi in državi vseh pogledov. Temu, spoštovani, sledijo tudi naše naloge. Lahko rečem, da sem slovenski kontingent organiziral glede na te naloge. Organizacija sil izhaja iz naše teritorialne razpršenosti, osnovna organiziranost pa sledi funkcionalnosti delovanja. Geografsko smo organizirani na 3 glavnih območjih, delujemo na širšem Kabula, druga skupina deluje v Heratu, glavnina od skupaj 78 pripadnikov, kjer se nahajam tudi sam, pa deluje v Paraju. Funkcionalno težišče našega dela predstavlja mentoriranje enot afganistanske vojske. Trenutno delujemo v enem pehotnem bataljonu, pričeli smo z mentoriranjem pripadnikov bataljona za bojno podporo, mentoriramo specialne sile policije in pomagamo pri usposabljanju pripadnikov vojaške policije.
Posamezni pripadniki našega kontingenta opravljajo naloge v ključnih poveljstvih, tako v HQ-ju kot v regionalnem poveljstvu SIRBES. V podporu našega delovanja s ciljem razvijanja ostalih elementov družbe in države v okviru našega kontingenta delujeta še dva civilna strokovnjaka. Narobe bi seveda bilo, če ne bi omenil dveh funkcionalnih organizacijskih elementov kontingenta. Varnost naših premikov in delovanja v celoti pokriva zaščitna enota oziroma manjši bojni vod. In nazadnje pa ne pomeni, da je to najmanj pomembno, v okviru našega kontingenta tu v Faraju, pa tudi v Feratu deluje majhen, ampak zelo učinkovit logistični podporni element. Znotraj kontingenta poznamo še eno delitev. Glede na pripadnost, kot veste, je kontingent sestavljen iz pripadnikov Slovenske vojske, ki se nam zadnjih nekaj rotacij pridružujejo tudi pripadniki nacionalne garde konvoja. Z velikim veseljem lahko ugotovim, da je to uniforma oziroma oznaka edino, kar nas še razlikuje. Delujemo usklajeno, enotno, kot da bi bili pripadniki ene vojske. Časovno gledano zaključujemo prvo polovico našega delovanja. Načrtovano je namreč, da nas bodo kolegi naslednjega kontingenta zamenjali nekje v začetku aprila naslednjega leta. V kontingentu delamo na tem in za naslednje leto si želimo čim več miru v svetu. Nam vsem skupaj, vam, spoštovani prisotni, in našim družinskim članom in bližnjim domovini želimo prijetne praznike in srečno leto 2014. Dajem besedo. Hvala lepa, polkovnik. Sedaj pa gremo na Kosovo, kjer je na zvezi opečena namestnica poveljnika slovenskega kontingenta, in sicer majorka Nataša Zorman. Majorka, lep pozdrav, predajam vam besedo. Gospod podpredsednik vlade, minister za obrambo, načelnik generalštaba, kolegi v Afganistanu, Libanonu in Bosni ter ostali zbrani, lep pozdrav iz Peči v imenu 26. kontingenta KFOR. Kontingent Slovenske vojske KFOR je približno na sredini svoje rotacije. Naše delovanje poteka po celotnem območju Kosova. Večina kontingenta, vključno z manevrskim delom, deluje na zahodu države, kjer smo trenutno osredotočeni na zavarovanje samostana v Dečanih in na obvladovanju možnih demonstracij, ki bi lahko nastale kot posledica odločitve Vrhovnega sodišča o lastništvu zemlji okoli omenjenega samostana. Poleg tega izvajamo tudi patroliranje vsesrbske enklave na našem območju interesa in stalno varujemo Pečko patriarhijo, ki sta skupaj s samostanom v Dečanih še edina preostala objekta posebnega pomena. Hkrati pa smo kot taktična rezerva poveljnika KFOR z eno četo stalno pripravljeni za delovanje po celotnem območju Kosova. Nekinetično delovanje kontingenta predstavljajo skupine za povezavo. Teh imamo 5. Dve skupini delujete na zahodu, ki svojo dnevno prisotnostjo med prebivalstvom ter vzdrževanje stikov s predstavniki lokalnih oblasti in drugih nevladnimi akterji pomembno prispevajo k preprečevanju večjih medetičnih konfliktov. 3 skupine za povezavo delujejo na severu Kosova, kjer je trenutno zaradi implementacije sporazumov o integriranem upravljanju mejnih prehodov žarišče kosovsko-srbskega konflikta. Kosovski Srbi namreč to razumejo kot dokončno odcepitev Kosova od Srbije in vzpostavitev resnične meje med obema državama. Zato je osnovna naloga skupin za povezavo pridobivanje informacij o bodočih morebitnih protestih ali cestnih blokadah in pa spremljanje samih dogodkov, ko pride do njih. Da pa lahko nemoteno izpolnjujemo vse dodeljene naloge in nismo ne lačni, ne žejni, ter smo hkrati tudi zadovoljni, pa več kot odlično poskrbi naš logistični element. Motivacija kontingenta tudi v prazničnem času ostaja na visokem nivoju. Vse spremljajoče aktivnosti, ki se ne vežejo direktno na samo izvajanje nalog, pa so pripomogle k temu, da v kontingentu vlada še večja kohezivnost. Spoštovani, za konec mi dovolite, da vam v imenu celotnega kontingenta zaželim miren Božič in srečno v novem letu. In s tem tudi predajam besedo nazaj v Slovenijo. Hvala, majorka. In sedaj gremo v Sarajevo, kjer je z nami podpolkovnik Aleš Centa, namestnik poveljnika slovenskega kontingenta. Aleš, se slišimo. Spoštovani podpredsednik
Vlade Republike Slovenije, gospod Erjavec, minister za obrambo, gospod Hojs, načelnik generalštaba, brigadir Božič, spoštovani vsi prisotni. Lep pozdrav iz Sarajeva, kjer bom v odsotnosti povednega kontingenta podpolkovnika Velebca z vami danes podpolkovnik Aleš Centa, njegov namestnik. Predstavil vam bom delovanje 29. kontingenta v operaciji Altea v tem aktualnem trenutku. Slovenski kontingent v Bosni in Hercegovini deluje pod okriljem poveljstva EUFOR in poveljstva NATO v Sarajevu. Preden pa se dotaknem področji našega dela, želim v uvodu poudariti, da profesionalno in uspešno izvajamo svoje naloge v območju delovanja, ter da so vsi pripadniki kontingenta zdravi in v dobri psihofizični kondiciji. Pa pojdimo k nalogam. V okviru sil EUFOR opravljamo sledeče naloge, in sicer pripadniki izvajajo štabne funkcije v poveljstvu na področju operative, obveščevalnih zadev, logistike in informatike. Ukvarjamo se z usposabljanjem pripadnikov oboroženih sil Bosne in Hercegovine v sodelovanju tudi z MTT, oziroma kot mi rečemo, mobilnimi skupinami za usposabljanje, ki prihajajo iz Slovenske vojske v cono operacij in jih, bom rekel, podpiramo. In pa podpora enotam Slovenske vojske, ki se udeležujejo usposabljanj v Bosni in Hercegovini v okviru regionalnih rezervnih sil. Zadnji primer je bila Četa iz 20. motoriziranega bataljona novembra tega leta. In seveda za vse skupaj skrbijo naši kolegi iz nacionalnega podpornega elementa. V okviru poveljstva NATO v Sarajevu vodimo sektor svetovalcev za vojaško-tehnične zadeve in delovanje na področju razvoja koncepta vojaške logistike, uničevanja viškov oborožitve in streljiva ter strateškega pregleda obrambe znotraj obrambnega sistema Bosne in Hercegovine. Ena od nalog je tudi obveščevalna dejavnost, kjer imamo kar močno ekipo, in pa nenazadnje podpora in koordinacija aktivnosti znotraj programov Partnerstva za mir in njihovo ocenjevanje, se pravi rezultatov, ter morebitno oziroma približevanje Bosne in Hercegovine evroatlantskim integracijam. Najnovejše iz našega okolja je to, da smo imeli v preteklih dneh gostili smo delegacijo Slovenske vojske pod vodstvom brigadirja Vojteha Mihevca in ob tej priložnosti se mu zahvaljujem za spodbudo ter seveda informacije iz domovine, ki so nam nadvse pomembne. Pravkar pa imamo na obisku v naši sredini tudi vojaškega vikarja, monsignora Jožeta Pluta, ki bo skupaj z nami poskrbel za prijetno preživljanje prihajajočih prazničnih dni. Verjemite, da bomo visoki morali dodali še kakšno stopnjo več. In dovolite mi ob koncu, da vsem skupaj, najprej našim kolegom na misijah po svetu in vsem vam in vašim najbližjim v domovini zaželim prijetne prihajajoče praznike in srečno novim izzivom in podvigom naproti v leto 2014. Hvala lepa in predajam besedo v Slovenijo. Hvala, podpolkovnik, in na telefon kličemo tudi podpolkovnika Andreja Jančevskega iz Unifila v Šami. Podpolkovnik, ste na zvezi? Lep pozdrav vsem udeležencem videokonference iz Libanona. Sem podpolkovnik Andrej Jančevski, poveljnik 13. kontingenta Slovenske vojske v Unifilu. Območje delovanja Unifila je Južni Libanon. Tu enote Unifila vključujejo nadzor izvajanja prekinitev sovražnosti, podporo libanonski vojski pri vzpostavitvi nadzora nad Južnim Libanonom in koordinacijo aktivnosti med Libanonom in Izraelom, ter pomoč oblastem pri vzpostavitvi kontrole na mejah države. Težišče delovanja sil Unifila je vzdrževanje miru in razmer, redno patroliranje in nadzor nad terenom, odkrivanje izstrelišč raket, bunkerjev in opreme ter pomoč pri usposabljanju libanonske vojske. Slovenski kontingent dnevno izvaja izvedovanje za vozili ali za helikopterjem, predvsem ob modri liniji, na vstopnih točkah prepene reke Litani, ter preverjamo incidente, ki so se zgodili v našem območju odgovornosti.
Zaradi dobre fotografske opreme naša poročila veljajo za verodostojna in temu primerno smo velikokrat tudi naknadno napoteni na mesto incidentov oziroma kršitev rezolucije. Aktivno pripomoremo k umirjanju situacije. Smo tudi edina enota, ki je sektor Zahod lahko pošle po celotnem območju sektora, ter izvajamo izvidovanje direktno za potrebe poveljnika sektorja Zahod. Drugače pa je bilo v operaciji UNIFIL iz Slovenije do sedaj napotenih že 180 pripadnikov. UNIFIL 13 je dolžnost in naloge prevzela 4. decembra in smo pri prvem mesecu delovanja. Skupno je v sestavi UNIFIL-a 13-40 pripadnikov stalne sestave. Naše območje delovanja pa pokriva celoten sektor in se razprostira ob obali Sredozemskega morja med reko Litani na severu, mejo z Izraelom na jugu, znano tudi kot Blue Line, in mejo s sektorjem Vzhod na vzhodu. Delujemo na območju velikem približno 35-30 km. Smo direktno podrejeni poveljstvu sektorja Zahod, v katerem večino predstavljajo pripadniki italijanskih oboroženih sil. Delujemo pa tudi v območjih delovanja italijanskega, korejskega, ganskega, malezijskega in irsko-finskega bataljona. V bazi pa tudi sodelujemo zelo dobro z pripadniki francoskega kontingenta. Drugače se pa vsi dobro počutimo, imamo težav z izvajanjem nalog, tako da smo vsi v redu in bomo preživeli te božično-novoletne praznike v enem lepem, sproščenem, upam, da sproščenem atmosferi. Hkrati pa tudi vam v Slovenijo zaželel vesele božične praznike in pa srečno in veselo novo leto. Pozdravljam veselo v Slovenijo. Hvala, podpolkovnik. Vsem poročevalcem še enkrat hvala za poročila in za lepe želje. Zdaj pa k nagovoru našim pripadnikom v tujino vabim podpredsednika vlade in ministra za zunanje zadeve Karla Erjavca. Vodje kontingentov pa prosim, da si morebitna vprašanja, ki jih bi imel morebiti minister za zunanje zadeve, pribeležite in odgovarjate po zaključenem nagovoru vsem sodelujočim. Spoštovani minister, izvolite. Hvala lepa. Spoštovani pripadniki Slovenske vojske v mednarodnih misijah, lepo vas pozdravljam v imenu slovenske vlade, hkrati tudi upravičujem predsednika vlade, ki je pač zbolel in ne more danes biti prisoten na tej konferenci. Prepričan sem, da ga bom uspešno nadomestil. Tudi lepo pozdravljam ministra za obrambo in pa načelnika generalštaba in vse prisotne. Lahko rečem, da smo ponosni na vaše delovanje v mednarodnih misijah v podporo miru. Poznam dobro vaše delo, ker sem tudi sam bil odgovoren za vaše delo in imam zelo lepe spomine. Tudi večino misij sem obiskal, tako da zelo dobro poznam tudi razmere in pogoje, v katerih delate. Lahko pa vam povem kot minister za zunanje zadeve, da tudi pri zunanjih ministrih, tako Evropske unije kot Zveze NATO, uživate visok ugled, da je Slovenska vojska prepoznavna kot visoko usposobljena, kot profesionalna in kot vojska, ki odlično upravlja svoje naloge. To potrjujejo tudi bilateralni pogovori, ki jih imam z nekaterimi zunanjimi ministri, kjer skupaj delujete, naprimer Italija, ZDA, še nekaterimi drugimi in vas visoko cenijo. Jaz upam, da se dobro počutite na teh misijah, ne glede na to, da ste oddaljeni od doma, da niste v svojih družinah, ampak spominjam se, da tudi v misijah delujete kot družina, da skupaj držite in da ste solidarni in da znate tudi kakšno težavo premagati znotraj vaše družine. Kar se tiče vaših operacij, najprej glede Afganistana, moram reči, da to misijo ocenujemo kot zelo uspešno. Vemo, da smo se o tem tudi veliko pogovarjali na vrhu Zveze NATO v Chicagu, kjer je bilo splošno prepoznano,
da so vsi pripadniki vseh vojska, ki delujejo na tem območju, dobro pravili svojo nalogo, da dobro napreduje tudi usposabljanje afganistanskih nacionalnih varnostnih sil, ki so ključ za to, da lahko prenehamo s to misijo. Tudi v letu 2014, po letu 2014 se bo kontingent zmanjšal, tako da mislim, da je tudi Slovenska vojska v tej misiji prispevala tisti kamenček k mozaiku, da bo Afganistan enkrat lahko sam poskrbel za svojo varnost in za svoj mir. Kar se tiče Kosova, tukaj vemo, da se razmere da nihajo, enkrat je stanje boljše, drugič stanje slabše, tudi zelo odvisno, kako poteka dialog med Beogradom in Prištino. Mislim, da so ti meseci, ki prihajajo z političnega vidika ključni. Vemo, da ta dialog med predsednikom Dačićem in predsednikom Tačijem teče. Jaz upam, da bo prinesel rezultate. Ključ za rešitev je vprašanje ustreznega statusa severnega Kosova, vendar tudi tukaj imam veliko pogovorov tako z zunanjim ministrom Srbije, Kosova, in oba ocenjujeta delovanje Slovenske vojske na tem področju kot zelo korektno in nas sprejemajo kot tiste, ki poznamo razmere in ki znamo tudi primerno delovati, ne glede na izjemno občutljivo situacijo. Kar se tiče Bosne in Hercegovine, operacija Alteja teče že vrsto let. Velikokrat je tudi pogovor o tem, ali je še potrebna prisotnost Alteje. Osebno ocenjujem, da je še vedno potrebna ta prisotnost. Vemo, da tudi v Bosni in Hercegovini razmere niso še povsem stabilizirane, je pa Bosna in Hercegovina gotovo tudi ključ za stabilnost Zahodnega Balkana. Tako da sem prepričan, da misija v Bosni in Hercegovini dobro deluje, dobro pozna razmere. Moram reči, da dobivam strani bosanskih sogovornikov samo pozitivne ocene. Letos sem obiskal Sarajevo in lahko to povem iz prve roke, da so pripadniki Slovenske vojske v Bosni in Hercegovini izjemno cenjeni. Kar se tiče operacije UNIFIL, dobro je, da smo prisotni, da tudi Slovenija deluje v tej operaciji. Vemo, da razmere na tem področju so izjemno občutljive, da v naslednjih mesecih bomo pravzaprav videli, kaj se bo na tem področju dogajalo. Zlasti nestabilnost Sirije vpliva tudi na stabilnost Libanona in sploh na stabilnost širše regije. Prepričan sem, da upravljate vsi naloge izjemno profesionalno in da ste cenjeni tudi v tem okolju. Kakšnih posebnih vprašanj ne bom imel, ker mislim, da je danes bolj čas za praznovanje, bliža se božični večer. Jaz vam želim, da ga lepo preživite, da boste čim prej pri vaših domačih. Tudi se bom zahvalil vašim domačim, ki pač tudi skupaj z vami trpijo to, da niste skupaj, ampak sem prepričan, da to delo, ki ga vlagate v teh mednarodnih misijah, ima svojo nagrado. To pa je, da bo svet bolj varen, da bo svet bolj miren, da bomo vsi na tem svetu živeli bolj varno. Želim vam vse dobro v letu 2013, zlasti, da boste dobro in varno upravljali svoje naloge na terenu, ne glede na to, da se situacija ponekod izboljšuje. Previdnost mora biti še vedno prisotna. Eden od velikih uspehov Slovenske vojske je, da v vseh teh letih še nismo imeli nobene žrtve in to je moja največja želja v letu 2013, da se boste vsi vrnili zdravi, živi, zadovoljni,
in z novimi izkušnjami. Želim vam vse dobro v letu 2013. Hvala ministru. S tem smo poročanja in čestitke in dobre želje zaključili. V zaključnem delu pa še vabim načelnika generalštaba Dobrana Božiča k nagovoru vsem pripadnicam in pripadnikom Slovenske vojske na mednarodnih operacijah in misijah. Načelnik, izvolite. Hvala lepa. Najprej prijeten pozdrav vsem kontingentom. Vsak dan dobivamo informacije, vsi mi in iz medijev, o vašem profesionalnem delu in o vašem predvsem preudarnem delu na misijah. Mislim, da je to vaše delo ravno profesionalizem in učinki, ki jih dosegate na misijah, poleg sodelovanja pripadnikov Slovenske vojske na poplavah, reševanju in dobrem delu v Sloveniji, tudi razlog, zakaj je Slovenska vojska pri Slovencih in Slovenkah vedno na najvišjih stopnjah zaupanja na vseh lestvicah. In hvala lepa za vaše upravljeno delo, za vaš profesionalizem. Jaz vam želim veliko sreče naprej, predvsem pazite nase, pazite drug na drugega, vrnite se zdravi in predvsem veseli iz misij v letu 2013, ki prihaja. Lepo preživite današnji večer in hvala lepa še enkrat na vse, kar upravljate. Lep pozdrav. Hvala načelniku, pa še za pozdrav vabim predstavnika poveljstva sil, načelnika štaba, brigadirja Vojteha Mihevca, torej poveljstvo sil, ki vodi operacije po svetu. Hvala lepa za besedo. Spoštovani podpredsednik vlade in minister za zunanje zadeve, gospod Karel Erjavec, minister za obrambo, gospod Aleš Hojs, načelnik generalštaba, brigadir Dobran Božič in seveda vsi pripadniki Slovenske vojske v Afganistanu, na Kosovu, v Libanonu, v Bosni in na ostalih območjih, kjerkoli se že nahajate. Še enkrat lepo pozdravljeni tudi v imenu poveljnika sil, brigadirja Furlana in tudi v mojem osebnem imenu. Veliko iskrenih želja je bilo danes že izrečenih na vseh nivojih. Vsekakor se v tem pridružujem tudi jaz, željo, da vse naloge, katere izhajajo iz poslanstev misij, izvedete strokovno in profesionalno, ob tem pridobite novih izkušenj tudi za opravljanje dolžnosti v Republiki Sloveniji, vsekakor pa tudi izkušenj, katere bodo krepile odnose v vašem delovnem okolju in seveda tudi družinskem med vašimi najdražjimi osebami. Vse to črpajte, naberite si potrebne energije in moči tudi v prihajajočih praznikih, po opravljenih nalogah pa se zdravi in živi vrnite v domače okolje, ki vas ceni in ki vas potrebuje. Lepe in globoko doživete praznike ter zdravja in medsebojnega razumevanja nam vsem skupaj želim. Srečno! Hvala lepa brigadirju Mihevcu. Zahvaljujem se za sodelovanje vsem udeležencem današnje konference. Hvala našim operaterjem. Hvala gospod Erjavec, naš nekdanji minister za obrambo in v vloge današnjega podpredsednika vlade in zunanjega ministra. Hvala, ker ste bili z nami. Hvala za spodbudne besede, lepe misli in želje, ki vam jih seveda pripadniki Slovenske vojske vračamo in vam želimo vse dobro ob našem skupnem prazniku. Srečno vsem skupaj.